Pozdravljena zdaj na mojem kanalu, danes sem z Niko Gačnik. Zdravo. Kje smo zdaj mija točno? Mija smo zdaj na Meljskem hribu, na konjeniškem klubu Karlo. Ok, kulsko. Kaj ima nas delala? Kaj boš mi dina spoh pokazala, pa s čim se ti spoh ukvarjaš? Jaz se ukvarjam z konjeniščom, s preskakovanjem ovir. Danes ti bom vse pokazala do tega, kako se konja pripravi, kako se jaha. Pol boš še ti probal jahat, pa pomagal mi boš vse. Vmes ti bom vse razložila, pa ga bomo še pol pospravila. Zmerno, ok, jasno, redi, če si ti redi. Ok, muzika. Pa mila smo zdaj za čim? Kaj je to, kako s temu reče prav? Pa, ne vem, konjska prikolica, v tem konje peljemo na tekmo, pa ko gremo kamorkoli z njimi. Bi ti to malo pokazala, malo odprla, da vem, kako to zgleda? Več, ko jih nalagamo, pač to gor odpremo. Je? Pa šnoter boš videl, da to je prikolica za dva, imaš pa pol tudi za več ali pa sam za enega. Razumem, to je dva noter, umo, res je. To se to malo super. Pač pol jih tu naložiš gor, pač imajo žagovina, tu pa tam imajo vseeno obešeno, da pač nekaj delajo na tem, ko se vozijo. To malo tako komfi, super. Fajn imeno. Legendarno. Hvala, hvala, da si pokazala. Dobro, zdaj pa bomo šla v hlev, pa ti bom. Boma začela z vsem, kaj ti bom danes pokazala. Pa ni težko, ne? Ni težko. Ok. Se boš ti vidjeti, se vrej. To je tako skeri. To je tako skeri, daj zgini. Kaj je lahko daš tako? Reš? Ker tako te ne morijo griznet. A to je. Zdaj boš pa dovoljna jedla, ne? Ne, je strah. Tore, to je krtača. Če ne bo sam gledati, efektov te boš. Mama, ti moraš zagrivo? Alo, kam greš ti? Srejza, to malo sobrino, ok, razumem, dobro. Ti ne? Tak. Pa nema ga nič boli, tak da... Malo popravim, stari. Tak je frizerno, stari. Kaj si ti nekaj tega? Zgaj pa je to? Pa boljša kupita, pa da se malo bolj sveti, se nič. Razlika malo. Razumem. Sam gor dam. Sprek, ja. To je težko. Ja, lahko. Pa, češ kaj misli? Dokaj se je premaknil? Sam prek, ne. Ne, ono, to bih najbolj pasa. Sorry, stari. Ona je dala gor. Drugače, povej. Dobro? Ja. Sam pa to popravila. Kaj že? Aha, okej, okej. Ne, čekaj, a tu skozi, daš, ja razumem. Ja, to je povorno, smo fuliš, ker pa če slučajno se kaj zgoditi, no ga ne more noc vstati. Ok, razumem. Da bomo dala pa ščitnika gor. Zadi, tu ima na, ja. Tu mu daš gor. Ok, tak. Malo više pa žaš, tak, ja. Pa nas pa potegneš tega pa na sredinsko. Fajn potegni, moraš fajn. Na sredinsko. Aha, fajn, fajn, misliš ti? Ja, ja. Eto? Še spodnega isto, na sredinsko. Ok. Pač zakaj ima smo ščitnike gor deti? Zato, da se njena z drugo nogo dari v toto. Aaaa. In zapadro potisni. Vsem? Ja, tak. Da ga bomo pa zauzdala. Zauzdala? Zauzdala. To ima v ustih, ja ne? To je uzda. Ja? To ga ima v ustih, to je železno, se pa reče žvala. Žvala? Žvala. Žvala, ok. To je verjetno bolj podomače. Brzda se pravi. Brzda, ok, to je poznamen. Brzda je slovensko pravi. Pa to primeš tak.
pa tak not potisnem. To prime? Ok, torej jaz to prijem tak, pa mu not v usta potisnem. Ja. Še. Sem prav? Ja. Še. On je držal, da... Aha. Ja, ker od spreda ima zobe, ne, še. Ob strani tu, viš tu, ob strani jih pa nima, ne. Ja, pa ga ne, moti, ne. To ne namoti, ja. Moti pa še jih ima tu zadi, ker ima... Ker imaš aparat gor neke vrste, ne? Ja. No, ja. Koliko pa je tu konjo? Se mi je okoli 30, ja. 30 konjo. Ja, se smem bežati pred njim, ne? Ok. Zdravo lahko peliš. Ja, ampak... Če slučajno... Ne zagraje panika. Torej, po zimi ste noter, jo. Zdaj, ko je toplo, pa ste tukaj, jo. Veni, ok. Ja, pač to je kas, pa imaš lahki kas, pa polstoječi kas, ko sediš sedla, pa sedeči kas, ko pač sediš v sedlu. Ja, to zdaj pa je galop, zdaj pa več najhitreje. Od vseh treh hodov, ko ga jih ima konje. Pa tudi pač lahko sediš takim v sedlo, ali pa imaš tudi polstoječi galop. Kaj dolgo pa ti že jahaš? Jaham pa že 5 let. Kdaj imaš treninge, tako ko je šola pa to? Kdaj priješ sem? Ja, ko je šola, ko imamo pač pouk pa šola. Te sem pa navodil tu popovdne, po šoli, ko končam, pa doma naredim vse. Pač nalogo pa to, pa se nauči. Zdaj, tako nekaj okoli 5 imam pol treninge. Zdaj pa, ko so počitnice, pa imamo tudi zjutraj, pač prijemo prej. Pa tudi na tekmovanja hojiš, ne? Ja, tekmovanja imamo pa ponavadi vedno čez, pač petek, sobota, nedelja, čez vikende. Želi take nagrade, so ki tak se dali dolga? Ja, pač imam veliko prvih, drugih mest, tretjih, pa na državna, pod prvakinja 2018 sem. Pa ekipno smo bili prvi lani, leto smo bili drugi ekipno. Ja, prosim. Tak se primeš? Ja. Primeš? Pa pač od to nogo, ja. Pa tu not. Ok. Pa se, ja, levo pa še od tu not. Ja. Pa se prek odrinu. Ok. Wow, ok, razumem, torej. Primeš, ja? Ok. Tak, evo, pa prek. Malo se ti krati. Mogu sprosti se. Ok. Sprosti se. Ti imaš to podaljša, ali bo ti lani? Je rekla, sprosti se, jaz pa na konju 2 metra visoko. To ti je še mali. Vem, da so ti mali, je. Si? Sem. Prime, da tak primeš. Hm? Tak prime. Ne, obratno, tako si imel. Ja. Pa daš mezinčka, tak, tak. Obala mezinčka? Ja. Zakaj pa tak? Ker je tak pravilno. Aha, ok. Je pravilno, da se tak drži. Čaj, ti zapovedi, ti boš za konja držala, ali? Ali kaj? Ja, jaz bom držala, pa bom zašla prva en krok skup. Ne, bomo šla ker skupaj vse kroge. Ja, pa bomo probala počasi iti. Počasi bomo ali šla? Sedaj se držim. Zdaj se držim, pa tako. Še te dobole, dol, dol potisni, tako je. Čekaj, če mi bo lažje? Kako to misliš? Ja, da ti je lažje, ko gremo več kot to. Lako gremo hitreje tudi več. Ne se vredo, tak. Njemu ni problema, veš, on je bolj za ono hitro. Ne vredo, je. Da bo pač da malo počasi. Zdaj ima šla tam preko onega obira, vidiš. Preko česar ima? Ona obira, tudi. Čekaj, ova? Tak, da bo žil. Kaj da bom videl? Ne, jo, jo, ima, razda frk. Držiš ga? Držim ga. Ne boš ga spustila? Prime bajti. Ni šans, da ga spustiš? Prime bajti. Če držim? Vreda. Ne boš ga spu... Oj, gre v steno. Stari? Zdaj pa daš noge ven iz stremen. Ga ti držiš? Držim ga, tu sem, vidiš. Ja. Noge daš ven, pa se naprej nagneš. Ja. Pa daš desno nogo prek, pa dol skočiš. Desno nogo prek, to je tak? Ja, ona. V kjem smer? Zadaj jo daš, tako si prekoval. A, zadaj, ali ko sem goršel? Zdaj greš dol. Sam skočim dol. Zdaj se nagne, pa daj nogo prek, pa se drži za sedlo. Včasih pol ur še, pa boš ustam jahal. Mislim, da bom danes dovolj, za enih 15 let,
Z 15 let prijem spet nazaj. Na ponija malega. Dobran. Zdravo, kako sta? Lepo majico imaš? To ti je bolj prijem si rekla? Prijem se spet tako prej. Nude not. Samo drin. Uši, to ti je malo večje. Mala? Malo večje. Tako da pa isto, vse isto ko prej, sem da pač malo večja. Da, samo da ga ti še bolj močno držiš. Ne, naravno. Maš? Mot? Mam mot. Da pa ga požani. Stisnimo, jadron. Ne. Do mene ga stisnimo. Ne. Stisnimo noge. Kako močno? Kako močno? Stisni. Ko bo krano nam prela pije do strani. Daj stisni še. Podsmukajmo malo. Stisni, jo, kaže pa to ne moram. Močno ga stisnem? Stisni ga. Da ga čovknem. Stisni ga še. Čega stiskam? Tak, evo, tisni ga, gremo. Še, še, tak. Ok, narazno noge. A to moš, a to moš kar močno. Povej o tem, kako si ti padla za na tekmi. Ja, prejšnji vikend smo z njim bili. Sma se segrevala. Ja. Pač to, ko prej greš tam na dvojni parkur, ko pol odkačeš ozire, kaj so zaporedoma postavljene. Ja. Sma se segrevala in sma prvi skok naredila. In se je spod pakma. Pa si ni moglo se nazaj, pač nisi moglo ravnotežja nazaj dobiti, ker se mu je še odstavilo. Ja. In je mene vrglo čez njega naprej, pol pa se je njega nekako vrglo in ga je zasukalo in je za zadnjim delom njegovim na mene gor priletel. In je na meni ležal gor. Tak 5 minut, da so ga dol spravili z mene. Pol so me pa mogli mobilizirati, pa še odpela z rešilcem. Dobro, da nimamo posneto, ne? Ja. Prvi padec imamo posnet. Zdaj ti eno finto pokazala. Pokaži finto. Da noge ven. A ven, ven z tega. Zdaj se boš pa okoli zavrtel, da boš imel... Obedi nogi dan ven. Da boš ti gledal, ja, obedi daš ven. Ti boš gledal za njegove rit. Dvigni nogo. Tak, ja. Oh. To pa ga poriti po božo. Tu lahko ga, zato malo narediš. To je njemu tudi popola. Tak, gremo za en krok tak? Ne. Ziher? Ne. Gremo. Ni pa? Si drugače, ne? Ja. Tak se ne hodi s konjem. Ok. Si zigar? Sam dol skoči, ja. Ok. Sam dol se skoči, tako. Lepi pa ti že skoči, samo vira, ne? Tudi je mi, kako bi rekel... Ti je bolj leni tip. Obala sta mi ful všeč, ne? Ampak oni se vide, malo bolj... Živ. Živ, ja. Zihar. Ja. Ti si verjal, ok? Prav bi to ti mogo biti, ne? Koliko je star? 6. 6 in mi pa mu, ne? Koloseum. Koloseum. Pa želebec, ja. Pa želebci bi mogli biti že sem po naravi bolj... Da ima, ja, jajca. Bolj veseli pa vse sam. On je bolj taki, na easy. Chillan. Ja. Lega. Ja. Lega. Ne me zabavat. Zdaj se ne morajo tako hrtu zapisati, da? Ne, zabavat. Čej, kak si je pa ti konja, kak si si spok prej, a konja dobla? Ja, malo je dva stata, pač na dan najlepši san sem ga dobila. A, dan najlepši san, ok. Si treba smela na televiziji? Ja. Bolano. Pa si vedela, kaj bo bilo? Nisem vedela, ker sem še preden smo šli v Ljubljano na pač snemanje oddaj, ker sem vedno pravila, da bi rada šla, ne? Ja. In preden smo šli, pač jaz smela tisti dan trening. Ja, razumem. Pač sem imela pač trening, bi mogla imeti v petih. In potem so moji rekli, da gremo in sem se kregala doma, da jaz nemam šla, da grem jaz na trening. Da ne bo ta babica pa dedek pela na trening, oni pa naj grede. Ja. Vseeno nekaj prepričali, da smo šli, ne? Ja. In pol, ja. Si doba konja? Ja. Dejansko nisem čist nič vedela. Svetavno. Dobro. Kako mu pa nos čistim? Zatem jaz to stran pogledal, pa boš pil. Tako čistim, ako je preko? Tako sebe. Noter, mam? Ja. Boge. Pa moraš mu čistit, kako je toliko. Zdaj imaš noter. Nima. Pa goli tudi? Tu samo daj. A samo not. Ok? Ne, nič ne govoriš. Ne. Jaz sem bolj fajn kot tva. Tak, pa gremo. Gremo. Hodi ti samo. Zdaj pa greš noter z njim. Gdje noter, pa ga obrni. No, ti ide. Ne vidim. Kako ga obrnem?
Tak je, da vam lahko to dobro zemljamo, da smo pregledali. Da boš ovo jest. Ima i ruke, znaš. Oho, stari. To te je bilo na koncertu od Metallica, lega? Jo. Kakvi frajeri su, eh? Ja, pomaranča, Mata rada? Banane, tako ne, tako dosti dobivata, ma tako ne reši. Hello, my friend. Stari, zapale, daj idem od. Pa ti je mazdao. Što? Nijem, već to je za njega. Sorry. Dobiš prošljena. Stari, moram dat njemu, no već da. Pa ja je prvo. Pojeg baš ti. A, super. Evo, da smo zaključila, ugotovio sam da ni ta glava koja je rekla na začetku. Po reći povedano, me je strah konja. Prvo je bilo še bilo strah konja, ne? Ko sam prišao do onega velikega, malega, on ni veliki, ne? Bijeli. Bijeli je, manjši do njega. Manjši, ja. Ampak vse ne bi veliki za mene, no? To ni tako Oskar, ko manjče sedi, pa se ne vsede. To malo bolj oboga, pa tudi malo bolj večje. Ona je imela neko, ne, sečo se je imela zdaj, ne? Tega me je bilo strah, ne? Da se za meni to kaj zgodilo, ampak je bilo hvala bo vse vrijo. Kje te lahko spod oni najdejo zdaj na social media, Instagramu na primer? Na Instagramu Nika Gačnik. Torej Nika, črtica spodna, Gačnik, pa še? Na Facebooku Nika Gačnik, pa na spletni strani Nika Gačnik. Ok, torej vse je Nika Gačnik, ok, kulsko. Torej, idite malo počekirat. Pa na Instagramu jo followajte, spletna strana je tudi spodaj v opisu. Se spomnite, ko sem v enem videu predstavil Canona Zoom Mini S-a. Noče ne veste, kaj je to. To je instant kamera, ki printa slikice. Če hočete kaj več izvedeti, se kar idite pogledati video. V tistem videu sem naredil en natečaj za najboljšo sliko. Poslali ste mi ogromno slik in hvala, potreboval sem vašo pomoč. Seveda ste mi pomagali tudi vi. Na Instagramu ste izbrali finaliste in pol na YouTubeu ste izbrali 3 najboljše slike. Te 3 najboljše slike bodo tudi danes nagrajene in danes bom povedal, kdo je vse zmagal. Evo, in zmagovalec je Luka Kosar za to sliko. Tadla res čestitke, Luka, in hvala, da so sodeloval. Seveda, dobil boš to sliko, ki se mu sprintal malo večje, tako sem obljubil. Hvala, to še ni vse. Dobil boš tudi Jack on the Box majco. In pa Jack in the Box za pesnico. In na drugem mestu je Matej Weinhandl za to sliko enega kužeka z mariborskim šalom. Tako da, ti imaš tudi eno violo doma, jaz imam tudi to violo. Tako da, čestitke Matej za drugo mesto. Ti boš isto dobil za pesnico. Avtor je s to sliko dosegel 3. mesto, ampak nažalost nimam njegovega imena. Tako da, vseeno, če gledaš ta video, čestitke. Mislim, da je slika posneta z dronom, pa mogoče kje na morju, tada res čestitke, tudi ti dobiš za pesnico Jack in the Box. To pa ni vse. Vse te 3 slike teh zmagovalcev bom pa natisnil z tem Canonov Zoom Mini S-om, tada komaj čakam, kar začnimo. Evo, kot vidite, danes snemam z Oskarom pa Fridico, zdaj bom pa sprintal oziroma natisnil te 3 slikice. Prvo bom valjal natisnil zmagovalca. Evo, samo stisnem, bum, tak, in se bo začela printat. Lej, že prihaja ven. Evo, slikica je tako uspela, jaz mislim, da je odlično uspela. Lej, zdaj primerjavo. Mala slikica pa velika, lej. Dobro, sino je ful dobro izpadla. Gremo še, ostali 2. Print, tak. Eto, se že printa. Evo, zdaj pa tiskamo za Mateja Weinhandla. To je čisto enostavno, vidiš. Gremo telefon, poiščem slikice, dajem 5 sekund, da stisnem te 3 gumbke, pa se slikica printa. Znaš kaj mislim, Fridica? Samo ne, printa ti, ko mene ne bo doma, dobro? Evo, slika že prihaja. O, glej, kužeka. Tudi toto je, ful dobro je spalo, glej, glej. Vsaka bo dobro bom spadla, se mi zdile to, Oskar. Še en lepih hužak, tada, evo, še druga slikica. Zdaj še bom pa sprintal 3. sliko. Kva pa je, le kaj je to? Kaj je to printal, Oskar? Kaj je za ovo mini S printal, ha?
O, tudi lepa. Poglejte, tak pa zgleda še ta slikica. Prvo mesto sliko nekega jezera, drugo mesto slika kužka Viole in tretje mesto, mislim, da slika z dronom v nekem morju, se mi zdi lepem. Ta, vse tri slike odlične, ta najlepša hvala vsem, ki ste sodelovali. Zdaj pa še mi en selfie naredili na Oskar, še kaj mislim za na konec. Naredimo en selfie. Frida, daj naredimo. Pridi. Ok, to malo težje, ko ste si izlo. Dobro, ti pridi sem. Sedi. Naredimo. Oskar, lahko sliko se naredil. Čist seksi smo. No, to je bo to, zdaj pa nazaj v hlevu. To je bilo vse danes, hvala, da si me povabila, vsem hvala, da si mi vse pokazala. Če ste uživali tem videu, ga lajkajte, tukaj se naučite na moj kanal, tukaj se naučite na moj drugi kanal, Jack on the Gamebox, pa idite na moj Instagram in Facebook profil in se vidimo naslednjič. Adio. Adio. Ne, strah konijo.